povabim te v vibracijo, v prostor, kjer odložiš in odpustiš vse, kar se je nabralo. Zapri oči in se potopi vase. Utišaj vse notranje zvoke in vse misli. Popolnoma se sprosti. Odpusti vse obveznosti in skrbi. Ničesar ni več. Si samo ti in tvoj svet, ki pozna harmonijo in spokoj. Zadihaš skozi ta spokoj. Opazuj svoj vdih in izdih. Začuti, kako se sprošča tvoja glava. Vse, kar je zunaj in znotraj, preprosto izgine. Odpre se vstop v svet miru, po katerem hrepeniš. Vdihni skozi to vibracijo miru. Vdih in izdih. Začuti mater naravo, kako te podpira. Vse je v najvišjem redu. Glava se umiri. Dovoliš si lebdeti izven parametrov časa in kraja, brez omejitev in brez težine, popolnoma lahkotno. Začutiš, kako se sprosti tudi grlo in vrat. Odložiš svoj nahrbtnik bremen tekočega dne in začutiš, kako se počasi sproščajo tudi ramena. Vdih in izdih. Samo dihaj. Naj te tvoja hrbtenica spomni, da je močna in zdrava. Okrepi ta občutek svojim vdihom in izdihom. Prsni koš se popolnoma sprosti. Sprostijo se tudi roke in dlani. Začutiš to odprtost skozi vdih in izdih. Sprosti se trebuh. Sprosti se točka moči. Sedaj pa v sebi začutiš zeleno spiralo, zelena moč, ki te povezuje z materjo naravo, pride skozi tvojo točko moči. S harmonijo se ta spirala zavrti od križnice navzgor in potem do srčnega prostora navzdol. Skozi vdih in izdih polniš to spiralo in čutiš, kako se z vsakim vdihom
sprošča vsa nabrana napetost v tvojem telesu. Vdih in izdih. In sedaj čutiš, kako se dviguje vibracija v tvojem telesu. Vdih zelene zdravilne svetlobe skozi prsni koš, skozi celotno telo. Opazuješ, kako se topi vse, kar nosi nižjo vibracijo. In se v tvoje telo vrača vitalna energija. Vdih skozi zeleno spiralo in izdih skozi zeleno spiralo. Vsaka celica se oglasi zdravilno zeleno svetlobo, ki revitalizira. Vdih in izdih. In naenkrat se skozi to zeleno spiralo povežeš s čudežnim gostom. Tukaj so mogočna drevesa. Tukaj vlada občutek varnosti in popolne sprostitve. V tem gozdu najdeš čudovito jaso, polno zelenega mahu in praproti. Uležeš se in pobožaš ta mah. Začutiš mehkobo pod svojimi dlanmi, pod svojim telesom. Vonjaš svežino gozda. Vidiš čudovite barve. Zaznavaš prostor, ki te podpre. Počutiš se varno. In sedaj samo razmisli, kaj je v preteklem času črpalo tvojo energijo. Katere so to skrbi? Kateri so to občutki? Priznaj si vsa miselna in čustvena nihanja. Iskreno. Samo pusti, da pride v zavedanje. In vedi, si samo človek, ki izkuša ravno skozi ta miselna in čustvena nihanja. Sprejmi to. In sedaj je priložnost, da vsa ta nihanja predaš. Začuti ves notranji nemir. Dovoli si začutiti sebe in svojo resnično naravo. Sprejmi se in sedaj predaj vso težo, ki jo nosiš in iskreno zaprosi za razbremenitev. In v tem trenutku začutiš drobne kaplje, ki začnejo padati po tvojem telesu. Topel dež, ki spira. Nežno zapreš oči in se prepustiš.
Najprej začutiš, kako kaplje splahnejo vse negativne misli in razmišljanja iz tvojega zadnjega obdobja. Splahne se samokritika, obtoževanje, žalost, zapuščenost, razočaranje. Splahne se strah. Dež preprosto spira in mah te objame. Glava se prazni in čarobne kaplje spirajo. Hkrati pa te kaplje prinašajo blagoslov pozitivnih misli. Te kaplje prinašajo rešitve. Te kaplje prinašajo upanje in svetlo pot naprej. Samo zadihaš s tem dežjem in dopustiš, da se spira. In v danem trenutku začutiš popolno osvobojenost. Začutiš zaupanje. Začutiš radost. Dež pada tudi skozi tvoj srčni prostor. Inspira vsa tista ujeta čustva, ki jih niti ne zaznaš. Dovoli, da ta dež spira vse iluzije. Da ta dež spere vse strahove, skrbi, so ranjenost in so praznino z namenom, da se ustvari prostor, da se osvobodi vsa ujeta energija, da znova zaživiš. Dežne kaplje padajo tudi na tvojo kožo. Začuti ta čarobni dež, ki splahne vso težko, temno energijo. Energijo, ki ni tvoja. Energijo, ki je zastala in je odslužila. Čas je, da se vrneš v svojo energijo. Spirajo se vsa tuja mnenja, vsa tuja pričakovanja. In tukaj, na tej jasi, si lahko ti. In ko se tvoja koža spira, čutiš, kako ta dež spira tudi tvojo auro. Stopijo se vse eterične vezi. Čas je, da se vrneš v svojo energijo. Končno si dovoliš zasijati v svojem polnem žaru.
Dovoli dežju, da te ponovno popolnoma prečisti. Sedaj se ustvarja prostor za višjo vibracijo, za čudovite misli, za radostna čustva, za pogum. Tvoja energija je revitalizirana. Dihaj z njo. Vdih in izdih. Sedaj čuti to svojo energijo, čisto, polno in sijočo. Začuti polno svojo moč. Zavedaj se, da si veličasten in da zmoreš vse, karkoli pride v tvoja hrepenenja skozi to srčno vibracijo. Dežne kaplje ponehajo. Sončni žarek obsije tvoje telo. In skozi ta žarek se ponovno vračaš v prostor in trenutek tukaj in zdaj. Tvoje telo je močno obnovljeno. Tvoja čustva so radostna. Tvoje misli obnovljene. Skozi vdih in izdih se ponovno vrneš v svoje telo. Vdih in izdih. Počasi premakneš prste in po občutku odpreš oči. Zaupaj in verjemi vase. Ustvari svoje sanje in zasij v svojem polnem sijaju.